Bil je to pravi praznik nogometa. V mestu, v Ljudskem vrtu, na igrišču. Začelo se je že popoldne. Vijolična milja je upravičila svoje ime. Nepregledna kolona navijačev se je vila na poti od Štukljevega trga do Ljudskega vrta. Z navijaškimi napevi, s pozitivnimi vibracijami vmes ustavljajoč promet je prispela do cilja in prenesla energijo tudi na tribune, na prepolne tribune Ljudskega vrta in posledično na igrišče. Remi proti slovitemu Tottenhamu se bo zapisal v zgodovino slovenskega nogometa. S tem pa vijoličasti ostajajo tudi v vrhu izjemno izenačene skupine J Lige Evropa. Zaradi pravil UEFA tudi tokrat ni posnetkov s tekme, zato pa odmevi in vtisi vijoličnih bojevnikov po tekmi. Tako je, točka je zelo velik uspeh. Je pa res, da si kot športnik želiš zmagati in da smo bili mi danes v nekem trenutku kljub dominaciji nasprotnika zelo blizu 3 točk. Mi smo res odigrali eno zelo zrelo taktično tekmo, zelo disciplinirano. Na bočnih položajih oziroma krilnih položajih smo zelo dobro zapirali njihove igralce. Agim in Mezga na drugi strani sta nama zmejačem zelo dobro pomagala, kar smo se dogovorili pred tekmo, to smo tudi storili, tako da mi si nimamo kaj očitati. Zdaj se pravim, škoda edino pred tega zadetka, dvakrat smo žogo že rešili z gole črte, tretje pa žal ni šlo. Lahko bi rekli, da je Tottenham odigral najboljšo tekmo proti nam, vendar na konec koncev smo v Rimu izgubili, ampak blizu smo vsem 3 ekipam, lahko se kosamo z njimi, lahko igramo dobre tekme ter lahko osvajamo točke. Ja, majstorija Mezge, jaz tam nisem imel veliko dela, sam porinil sem še šerpa. Pa hvala Bogu, ne moram reči, da gre meni super, moram reči, da gre celi ekipi super, tako da ko gre pa celi ekipi super, gre pa tudi meni. Če pogledamo zdaj po treh tekmah, da smo na drugem mestu, imamo 4 točke, jaz verjamem oziroma upam, da bomo na koncu tudi tu. Imamo tudi v prvenstvu zahtevno delo, zadovoljni smo zaradi tega, kar smo naredili in šli bomo iz tekme v tekmo in videli, kako se bo vse skupaj odvijalo. Jasno pa je, da ne bomo pustili priložnost, katero imamo kar tako, ampak da bomo dali res vse od sebe. To pomeni na vsakem planu. Posvetili se bomo temu, da bi bili res zelo uspešni in da nam mogoče na koncu uspe res velika stvar.